Jurij, najprej iskrene čestitke za to čudovito predstavo. Bili smo priča v prizoritvi ene zgodbe, ki je v bistvu temačna, žalostna, ampak vi ste jo začinali za precej humorja in me zanima, kakšni so vaši občutki. Kaj nam pa drugega predstane kot to? Glede na to, zdaj bom malo zamoraliziral, ne, seveda. Glede na to, da je res štala po svetu, pri nas, okoli, vse, kaj drugega nam ne preostane, ne. Kad da se probamo imeti vse te teme malo fajn, no. Tako nekako, no. Potem mislite, da ne živimo v tem novem svetu? Ne, ampak mogoče malo pozabimo ali pa tudi na grenkobo lažje pogledaš za enim vsem sladom. No. Saj jaz sem tak človek, da probam zmeri še v tuk težki situaciji najdete eno svetlo točko, zato kaj lažje je čez stvari. Lahko se pa seveda klasično slovensko in usedemo in jamramo in fuknemo puško v koruzo in tako naprej in furamo depro, lahko tako, ne. Sam to ni dobro. Kaj pa potem lahko rečemo, da ta zgodba danes sporoča novem svetu? Ta zgodba žal sporoča to, da se nič ne spreminja, da smo čisto vse že videli in žal videvamo tudi danes. In tudi neka polpretekla zgodovina, ki je audiovizualno zelo dobro ohranjena, absolutno ni v noben poduk današnjim idiotom, diktatorjem. Ne. In me čudi, da človeštvo v tako zelo kratkem času vse skup pozabi. Od druge svetovne vojne, od holokausta, ni tako zelo deleč. Pol smo imeli en Vietnam, pol smo imeli en kup še drugih stvari, ampak se nič ne naučimo. Ne. Ne vem, jaz bi to, ne vem, kako bi se tega, ker to mora biti nek genom, ne, v človeku, ki je toliko devijanten, kako bi se, recimo, ne poiščejo cepivo proti kretenom. To bi bilo recimo eno tako poslanstvo moderne medicine. Danes niso govorile besede, danes je govoril vaš nastop, vaša prezenca, vaša, vi, kaj boste rekli? Ja, tle gre za eno, rekel, en tak gemišt valjda nemega filma, eno Marš Čeplinu. Vozi Italijan je meti, sunce, se obrečem, makaronar. No, in mislim, da je gledališče glih v tem nekaj lepega, da lahko tudi v gibu s pantomimo, z mimiko, z nekimi drugimi znaki, več poveš hitrej, z nekimi, ja, z nekom znakovnim jezikom in ljudje predsvejo, ne, ali pa recimo to je velike brehta not pristopa tega potujitvenega efekta, ko v bistvu rabiš eno asociacijo, reči, aha, vem, tam sem bil, čutim to, dost. Meni je to ljubo, no. Publiko ste očitno več kot navdušali. Jaz upam. Absolutno. Kako ste vi zadovoljni s predstavo? Danes ali sicer? Danes. Zelo. Sem zadovoljen, je pa seveda bila to premiera. Premiere so ponavadi malo mečken lahko trde, malo tehnične, malo previdne. Ampak mislim, no, da to bolj mi vemo. No. Tako. Se bo pa predstava absolutno še vnesla in vas vabim čez ene 10 ponovitev, kaj bo precej drugačno. Kaj pa takrat lahko pričakujemo? Manj Švica pa ful ene sproščenosti, pa mogoče ene 15 minut dal. Absolutno se bomo radi udeležili. Hvala za čas. Lepo bote, čau. Hvala.